Klicaj tokrat namenjamo cestnim službam, ki so pozabile na prehod za pešce. Ne kjer si bodi, v Ankaranu, pred vhodom v ortopedsko bolnišnico Valdoltra. Kjer bi moral biti dobro viden prehod, ki bi povezoval bližnje parkirišče in avtobusno postajo z vhodom v bolnišnico, so stale le še blede sence belih črt. Že pešci jih komaj opazijo, kaj šele vozniki, ki na ravni cesti mimo bolnišnice razvijajo velike hitrosti. Obiskovalci bolnišnice, med katerimi je razumljivo veliko gibalno oviranih oseb, tako cesto prečkajo kjerkoli in so zato izpostavljeni nevarnosti. Dobro označen prehod za pešce je od bolnišničnega vhoda in avtobusne postaje precej oddaljen. Pešci bi morali napraviti ovinek, še prej pa prečkati cesto, ki tudi nima prehoda za pešce. Opozorilo odgovornim, poskrbite za nujno cestno signalizacijo, da ne bodo ob cestišču spet gorele svečke.